Zakaj je vredno podpreti in ohraniti Radio Študent? Zaradi tega. Ja, manj. Naredi mi uslugo, da te bom občudovala, da si mlada, da na Mladih svet stoji, pa me pelje vsaj v klet, ker je tam en lift za gor. In je šla z mano, prav prijazno. To je zdaj v živo ali kam? Radio Študent je treba podpreti predvsem zato, ker je po mojem mnenju glasnik ene pomembnega dela družbe, pri čemer pa mora biti seveda samostojen in ne biti pod vplivom raznih strankarskih in partikularnih interesov. Mislim, da je izhod v čim večji profesionalnosti ali pa dobrem novinarskem in glasbenem delu in pa seveda podporo univerze. Ta podpora pa mislim, da ne more biti samo tako načelna, ampak tudi finančna. Jaz mislim, da ravno v tem smislu, da če razumeš samega sebe kot svobodnega človeka, ne, ker tudi pomeni, da imaš povsem totalno izbiro glede tega, ali boš podprl Radio Študent ali ne, ga boš zaradi imperativa svobode tudi podprl. Radio Študent je bil zmeram gibalo avantgarde študentske in mislim, da to tako mora ostati, ker je v bistvu edina nevralgična točka, edina pozitivna točka študentskega gibanja, študentske organizacije, ki je šla precej v pičko materno zadnje cajte, ker se pali na visoke plače, na šov, na zadeve, ki niso za nekamer. Skratka, zadeva je šla tako daleč, da se vsa ta študentska kloaka ratala pripravniški klub malih aparačikov in neoliberalnih pizdekov. Je tole v redu? Kaj se dogaja z vašim liftom? Če ne bi bilo Radia Študent, bi jaz zdaj drug človek. In to resno mislim. Radio Študent, kaj je to? Je to kaj za pojesti ali za popiti? Za na kruh namazati. Za na kruh namazati, zato ker je odličen, zato ne. To je pol najmanj, pa ne rabi nobenih dodatkov. V bistvu, tako kot je, se na kruh namaže in vsak dan uživa v čim večjih količinah. Spet se gungamo. Zato, ker je najboljši radio na svetu. Zaradi tega, ker je to edini medij, ki ga lahko poslušaš, ne da bi te iritiral, tako direkt. Samo včasih. Zato, ker je fajn priti vsaj parkrat na mesec, ponedeljek, na sestanek redakcije in kaditi cigarete. Zato, ker je na zadnjem štuku, na zadnja 2 štuka, ker najboljši lift, edini v Sloveniji tega tipa. No, potem je pa tale zibanje zelo v redu, ne? In zato, ker ima dober program. Če kaj pa si se lift ustavil? Pojma nima, vej. Zato potrebno. Absolutno, kot stara sodelavca definitivno stojiva za tem, da ga je treba. Ker? Ker je treba vzgajati mlade kadre, dobre, tako kot smo jih včasih. Se razume samo na sebi. Za naslednje generacije, za prihodnost družbe, mislim, to je osnova. Ja, vsekakor, to je bil in še vedno je edini medij, ki je še vedno relativno odprt. Ja, kar se mene tiče, pa pravzaprav sploh ni nobenega debate, nobenega govora. Sploh je kakšen drug medij. Radio Študent je nujno podpreti za tega, ker je to, ali pa bo, če še ni, ali pa je bil in more biti edini neodvisen medij v Sloveniji. Ker imamo medije v kurcu in je to pač ena izmed svetlih točk tega, da lahko se pove, kar je točno treba povedati, pa na način, kot je treba povedati, ne na način, kot nam politika diktira. Ne samo zaradi zgodovine, ampak zaradi sedanjosti. Zakaj? Zato, ker je Radio Študent. Zakaj? To je odgovor. Zaradi tega, ker je še vedno najbolj relevanten medij v slovenskem prostoru, predvsem kar se glasbe in kulture tiče. Zaradi tega, ker lahko naredi še marsikaj, česar še ni napravil. Se kdo pa prav, da ga je smiselno podpreti? Ne, zabam se, no. Seveda ga je potrebno podpreti, ne. Zato, ko je na dnem veliko zateženih starcev, ki mislijo, da so bolj pametni od mladih. Menim, da je nujno imeti infrastrukturo, na katerekoli mlade generacije lahko ustvarjajo svojo podobo sveta.
Predvsem zato, ker je edini tak radio v Sloveniji, če odmislimo še, mislim, z izjemo še Radio Marš v Mariboru in zato, ker je zatočišče za vsebine in informacije, ko bi drugače bile težko slišanje, tako širšim množicam. Ker je medij posebnega pomena, ne? O tem sploh se ni treba spraševati. To je pač edina stvar, ki sploh osmišlja naš kulturni prostor, po mojem. No. Mislim, to je to.